tri, štir. Dviga plan se iz ognja, taborišča našega, ki pod goro mirno spava, sredi gozda temnega. Tam šotori se bleščijo, prapor sredi njih vihra, Prestor sem jaz za te himne, pa to. Ja, naskled sem jaz zdelo še čist zabaven, zdaj se mi zdi pa plesal. Pa še posluha nimaš. Kaj se je to prav klepetat med dvigovanjem zastave med himno? Sam razlagal sem Aleksu, zakaj ne pojem. No, pa še ostalim razlož. Piskam, mutiram strokovno. Dviga plamen se iz ognja. Dost, dost, hvala, milost, smo dojeli. Kaj pa tisto kamero, zato ne vela zbor? Dokumentarcu to borenju snimam. Ne moram iz vrste snimati. Moram malo tuki, pa malo tam. Tako, da bo bolj zanimiv. Iz te strani veliko bolj zgledate. Krasen profil. No in kako bo pa naslov tega tvojega filma, Piškotek? Zviti svizec v akciji. Bomba od filma bo. No, vidiš, fajn, fajn. Te slišal? V filmu igramo, tako da mirno!